Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Brate in sestre, danes zaključujemo božični čas in vstopamo v čas med letom. Danes je tudi praznik Jezusovega krsta in prva navadna nedelja. Torej, Jezus je že star 30 let, zato je treba jaslice malo z rezervo jemati. Je še vse skupaj povezano, ampak Jezus že danes vstopa v reko Jordan in postaja solidaren z nami ljudmi, z nami grešniki. V spomin našega krsta bomo danes tudi blagoslovili otroke, po upam, da kratkem nagovoru, če ne nastavite, predobro traja vse skupaj. In seveda, zdaj mi gre se samo za blagoslov otrok, gre se zato predvsem za vas, starši, da boste o tem sprašali vest, ali sprašali samega sebe, kako pa vzgajati otroka v krstnih obredih. Torej, na začetku svete maše pogledamo svoje srca, ter priznajmo in obžalujmo svoje grehe. Vsemogočnemu Bogu, imam brate in sestre, priznam, da sem grešil v misli, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in starega stvoril. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, sanje in srednike, in tudi vas prosite za mene v rad nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas priberi v večno življenje. Slovesno razglasil za svojega ljubljenega sina.
daj nam ono tvoje posinovljeni otroci, i smo bili po krstu prerojeni, neomajno stradim tvoje milosti, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, i s tebom očinstvo Svetega Duha, živi i kraljuje vekomaj. Thank you.
apostolski del. Tiste dni je Peter spregovoril. Zdaj v resnici razumem, da Bog ne gleda na osebo, temveč mu je vsakem narodu všeč tisti, ki se ga boji in pravično ravna. Izraelovim sinovom je poslal besedo in mu sporočil evangelij miru po Jezusu Kristusu, ki je Gospod vsega. Veste, kaj se je dogajalo po vsej Judeji, začenši v Galileji, po krstu, ki ga je oznanjal Janez. Veste o Jezusu iz Nazareta, ki ga je Bog mazilil s svetim duhom in zmočil. Hodil je iz kraja v kraj ter delal dobra dela in ozdravljal vseh, ki so bili pod hudičevo oblastjo. Zakaj Bog je bil z njim? To je Božja beseda. Če prebereš isto knjigo, imaš recept, kako si srečen.
se šalim, možete je narediti, ne? Kdo pa je v naši notranjosti? Kdo? Ali pa je bil? Bog, naš Jezus, rešenik, ne? Naši notranjosti, kako pa prihaja naša notranjosti? Ja, s krstom, ne? Zakaj smo šli krstom? Zato, da bi sprejeli samega odrešenika v svojo notranjost. No in on je tisti, ki nam pomaga do sreče, ne? Mi smo samo tisti, ali omogočamo, da bomo srečni, ali onemogočamo, ne? Nemogočamo pa z grehom, ne? To je to, se da z našim grehom, se da. Pa pa z nekimi ustaljenimi navadami, ne? Ko so tudi že postale prašive navade, ne? To je to, iz naše notranjosti izvira, ne? Bolj ko ima človek notranjost odprto, transparentno, bolj lahko živi tudi v skupnosti z drugim. Torej, vedete, Jezus se je postavil v reki Jordan v vrsto vseh grešnikov, ne? Ker je vse ljudstvo prejemalo krst. Je bil tudi Jezus krščan, se pravi, je postal solidaren z nami. Zato je on tisti, ki nam pomaga odkopavati vse to našo nesnagost, vse to našo zamegljenost, to naše notranjosti. On je tisti, ne? Samo prosim, ga moramo. Jezus je molil. Zdaj, če smo mi krščeni Jezusa Kristusa, če smo posinovljeni, Božji posinovljenci, seveda se tudi mi molimo, mi imamo ta dar molitve. In ne gre naše življenje brez molitve, ne more iti. Potem se zapre nebo, če ni molitve. Predlagam preprost recept, ne? Ko pravimo, da imamo časa za moliti. Koliko nam vzame časa križ? Po imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Koliko je to bilo zdaj? Še pa verjeti to ne. Zdaj dobro, imam se tako vukal. Prosim? Nisi slišal. Dobro. Glavno, časa praktično nič ne zavzame. Lejte, kršeni smo bili po imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Zaprav Svete Trojice. In od takrat naprej ste se starši zavezane, da boste otroke v imenu Svete Trojice vzgajali v veri. In seveda je v imenu Svete Trojice in se pravi, jih pošiljali v življenje. In se pravi, klicali Božje blagoslova nič. To je to, ne? Bomo sami, ko smo odrasli, nekako prosimo za Božje blagoslov. Ja, če druga nimaš časa, daj se pokližaj. Pa ko greš kaj delati, karkoli, ali daj vsega, pokrižaj se. Ko greš v avto, pokrižaj se. Ko greš v službo, pokrižaj se. Ko greš v kosilo, pokrižaj se. Ko greš v igri, pokrižaj se. Ko greš na šport, pokrižaj se. Ko se dva začneta krejati, pokrižaj ga se. Da bi lahko bo držaš bliž in vse pobavljati. Kaj ne pa brez Boga delati se. To pa te res ne stane do benega časa. Ne. Še časa bo nam ostali, če bomo da skrižamo vse zadeve, začeli. Torej, zdaj, na tem mestu se bom ostalo, mnogo tega je še kar bilo, da je še tako povedal, pa ne bom, da ne bo časa zmanjkalo. Samo to še, ne, tale zadnji stavek, če se s prvim začel, še končujem zadnjim evangelijom, ko je Jezus bil krščen, se je zaslišal glas iz nebes. Ti si moj ljubljeni sin, na teboj imam veselje. Zakaj je nam zaslišal glas? Zato, ko je odprlo svoje srce očeti. Mi se lahko čutimo ljubljene od Boga in od svojega bližnjega samo takrat, kada popolnoma odpremo na svežaj vrata svojega srca Bogu. In ko bomo na svežaj vrata srca Bogu odprli, bomo tudi mi začutili, ne z vsem krpenjenjem, to tisto srečo, z vso srečo, ti si moj ljubljeni sin, ti si moja ljubljena hči, nad teboj imam veselje. Amen. Tako, zdaj bomo pa blagoslovili otroke, tako kot svetlo kajilo, ko smo prihajali, bomo pokrižali blagoslovljeno, to je krstno vodo, in kot rečeno, zraven bomo tudi obujali naš krst, pa predvsem da res, kako krst tudi živimo. No najprej blagoslovno molitev, potem boste pa prihajali. Vas povabim, da ostanete. Molimo. Dobri Jezus,
veseljem si sprejemal otroke in jih blagoslavljal. Prosimo te, pomagaj našim otrokom, da bodo rasli v modrosti in kreposti. Naj te vedno bolj spoznavajo, ljubijo in posnevajo. Varuj jih in vodi. Njihovim staršem pa daj moč, da jih bodo vzgajali z modrosti in ljubeznijo, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Da se nam vse rete v kroce poprijeli. Gospod naj te blagoslovi in te varuje. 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 Gospod naj te blagoslovi in te varuje.
Thank you.
Božjih daritvi njega, ki je izmil grehe sveta in s teboj živi in kraljuje vekomaj. Gospod z vami. Miško srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi, da se ti zahvaljujemo, res je pravično, da tebe, sveti Oče, slavimo. Čudoviti metogorski obreki Jordan si napovedal skrivnost novega krsta. Glas iz nebes je naznanil, da se je tvoja beseda naselila na zemlji. Sveti Duh v podobi goloba je bil znamenje, da je tvoj služabnik Jezus obljubljeni odrešenik, ki ga pošiljaš oznani blagovest v Bogi. Združeni z angeli v nebesih te vedno slavimo in tvojo veličanstvo nenehno kličemo. Ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo.
nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prejeti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo Devico Božjo Materjo Marijo, svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svoje cerkve, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Stanislava, vrš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in priveri k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Spremi dobroto svoje kraljestvo, naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v tvoje milosti ločili iz tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno živali tvoje slavo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. O Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Kot posinovljeni Božji otroci, skupaj molimo, kako nas je naučil Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako bi resi, kako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše obete, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvedi nas v iskušnjo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoje mir vam dam. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi v miru in voli v popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ veko maj. Gospodo mir, bodi vedno z vami. Torej, Boga verjetno vsi poznamo. Kaj gledali ste? Gospodin je bolj to, ko morate doma delati, pa kljub, ko peč kljub. Torej, Boga ne, sama po sebi ne moreš kljub speš. Če daš to bolj zdrave, pa ga lahko, ne? Maš skupek, ne, in lahko spečeš tu. Kristjan, če je suh, brez bele, se pravi, da se ga ne dotakne krsna voda, je tako kot voha brez vode. Zdaj se vprašamo, kakšne so naše skupnosti. Ali smo užitni kruh, ne, ali smo posamezni kropci moke, ki razpadamo in vsak veter nese. To je različno v tej spodobi. Če res upravičujemo svoje krstno poslanstvo, torej vero, ki upravičuje potem tudi krst. Je znamenje, da še pa je nekaj z nami, da imamo Gospodov mir, da je povezano s pred nami, z vsega srca podelimo Gospodov mir s tisto roke. Thank you.
To je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vedel, da prideš k meni, ampak res je veselo in odzvalo na Blagno povabljeni na jagnjevo gostijo. Thank you.
Molimo. Dobri Bog, okrepčal si nas svetimi darovi, ponižno te prosim, naj zvesto poslušamo Tvojega Sina, da se bomo smeli imenovati in tudi bomo Tvoje otroci, po Kristusu našem Gospodu. Te okrestili, samo spomnim, ta vikend začenjamo z januarskimi večeri, petek, sobota, ali pa sobota, ko potem sveta mača ob 6. zvečer. Začnemo pa z Mariborskim nadškofom, metropolitom, Alojzijem Ciklom. Potem pa še druga zadeva, ŽPS, Župnijska planinska skupina, in na soboto izlet, pohod na Kul. Torej, v 8. se dobimo, tule pred cerkvijo, a res vabljeni vsi. Da bomo tako goreči, kot smo bili pa maja, ko so tudi na vrhu planina. In res v zanosu, v ljubezni do Boga, v gorečnosti za Božje kraljestvo, prejmimo Božji blagoslov. Gospod z vami.